Namen tega videa je prikazati temeljna pravila, ki morajo slediti slovenski delodajalci pri napotovanju delavcev v druge države članice Evropske unije. Napotovanje delavcev pomeni, da delodajalec s sedežem v Sloveniji del svoje dejavnosti začasno opravlja tudi v drugi državi članici Evropske unije tako, da v to državo začasno pošlje oziroma napoti svoje delavce. Poglejmo konkreten primer. Delodajalec Drago je pravkar dobil pomemben posel. V Nemčiji bo kot podizvajalec izvedel določena gradbena dela. Posel mu bo prinesel dober zaslužek. Toda najbrž je za delo v tujini treba urediti kakšne formalnosti, se spomni Drago. Napotovanje delavcev v tujino je kompleksen proces. Ureja ga vrsta predpisov evropskih in nacionalnih. Napotovanje delavcev v tujino ni službena pot. Napotovanje pomeni začasno spremembo kraja opravljanja dela. Ker je kraj opravljanja dela bistvena sestavina pogodbe o zaposlitvi, zakon o delovnih razmerjih zahteva, da se z napotenim delavcem sklene nova pogodba o zaposlitvi, v kateri se uredijo posebnosti, vezane na delo v tujini. Pogodba se lahko sklene za nedoločen čas ali pa za čas dokončanja projekta oziroma dela, ki ga napoteni delavec opravlja v tujini. Glede obveznosti delodajalca do napotenega delavca veljajo nekatere posebnosti, ki so zelo pomembne. Prva posebnost je, da delavcu pripada plačilo za njegovo delo po urni postavki, ki velja za enaka dela v državi napotitve. V praksi bo to običajno pomenilo višjo urno postavko od tiste, ki velja v Sloveniji. Tudi glede morebitnih drugih prejemkov delavca, ki jih v Sloveniji ne poznamo, je treba upoštevati zakonodajo države napotitve. Enako velja za pravila, ki se nanašajo na delovni čas, minimalni letni dopust in podobno. Nasplošno velja, da glede pravic delavca velja poleg slovenske zakonodaje tudi zakonodaja države, v katero je delavec napoten. V primeru nasprotujočih si določb mora delodajalec slediti pravilu v korist delavca. To pomeni, da mora delodajalec upoštevati tista pravila in standarde, ki so za delavca ugodnejši. Napoteni delavci lahko več informacij o njihovih pravicah dobijo na spletni strani www.napotenidelavci.si ali se pozanimajo pri Inšpektoratu Republike Slovenije za delo ali pri sindikatih. Zelo pomembno je, da je delavec tudi v času dela v tujini vključen v socialna zavarovanja, kar se dokazuje s potrdilom A1. Potrdilo A1 je dolžan pridobiti delodajalec, še preden napoti svoje delavce v tujino. V Sloveniji potrdila A1 izda Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Vloga se poda elektronsko preko portala e-VEM. Tudi o prehodu v tujino mora delodajalec urediti določene formalnosti. Opravljanje dela je običajno treba prijaviti pri pristojnem državnem organu. Delavcem je treba zagotoviti primerno namestitev, pa tudi vse pravice, ki jim pripadajo po zakonodaji, tuji ali domači, po pravilu v korist delavca. Delodajalec mora med opravljanjem storitve v tujini imeti vso dokumentacijo, ki jo zahteva zakonodaja na področju napotovanja delavcev, predvsem obrazce A1, pogodbe o zaposlitvi ter dokumentacijo, ki se nanaša na delovni čas. Vse to za vsakega delavca posebej. Po prenehanju opravljanja dela v tujini mora zagotoviti delavcu vrnitev v Slovenijo. Po končani napotitvi mora pri Zavodu za zdravstveno zavarovanje Slovenije vložiti vlogo, s katero uredi spremembo socialnega zavarovanja.